dočekajte posega vseh atraktivnosti, ki nas še čakajo. Imamo tudi rezultat prejšnji seštevek, se pravi za Koroniko Elizo. Drugače ne povem, da bo skakal iz... Aha, zdaj ne pa ne tiši. Ja, to je bil skok, ki je ponovno bil vreden 1,5 faktorja, to je bil salto naprej. To je bil testen Sebastian. Imamo pa že seštevek prejšnje tekmovalke, se pravi Sigrid je dobila 40,5 točk. In že kličem naslednjega tekmovalca, to je Dergan Fabio. Dergan Fabio prihaja ponovno iz Trsta, namreč mislim, da si sploh zaslužijo aplavz vsi, ki prihajajo z ostre meje. Skoči po 7,5 metrov, pa poglejmo. Za Fabiota in imamo že seštevek prejšnjega tekmovalca, se pravi testen Sebastian, prihaja iz Trsta in se tudi on ukvarja s gimnastiko. Skočil po salto in pol sklonilo naprej iz 7,5 metrov. Ja, to je Massimiliano, ki je skočil skok, ki si zasluži faktor 1,5. Imamo pa seveda tudi seštevek prejšnjega tekmovalca. Dergan Fabio, čina pa je z 5 metrov. Salto je prav pol naprej, pravijo. To je 33,15 točk, kaj pravijo so... In kličem že naslednjega tekmovalca, to je Onesti Sanj. Potalkah, pa padalstvom, skoki v vodo, smučanjem, potapljanjem, kaj bo še iz tega fanta? Pa da vidimo, kako bo on izvedel skok na glavo. Ker je prijavil napačni skok. Ja, naši sodniki so skočili. Ki bo skočil na noge. Zanimivo spovem, da je to si gospoda Pahorja Benoma, ki ga vsi že močno dobro poznate in ga bomo tudi danes lahko videli. Ja, mislim, da si ne zaslužil veliko aplavz. Tako ja. Pravi, da si se preskočil manj, da mislim, da si bo tako vsaj malo segrel telo.
zaštevek prejšnjega tekmovalca, Gutnik Marjana. Vano ti prebivam sam, pa kaj mi pomaga, pa kaj mi se draga. In kot informacija, kot zanimivost, naj vam povem, da ima gasilsko društvo Kanal najdaljšo tradicijo gasilstva v Sloveniji. Morate si misliti, obstajajo že od leta 1863, tako, če imate dobre matematične sposobnosti, tu je kar 133 let obstoja in mislim, da si zaslužijo en velik aplavz. Dobrega in iz Dorberka. Semena Brinca. Jermena Strijahca. In potem Nova KBM Nova Gorica, Adria Auto Nova Gorica. Zdravljeno, kar pač ne bi spomenjen na živu. Tako, en aplavz za medije. Da si obe prisvojile 40,5 točk. Potem je tu točk. Četvrto mesto je tukaj domačin, testen.